Moje ime je Omar, zdravo. In danes je potekal prvi snemalni dan za skladbo Parfum, ki smo jo predstavili na finalu misije Eurovizije. Pišem sebe, sede, ki si jih šepetala mi. In si stejem, kapljice sledi. To ekip so zaenkrat, če nisem delal, ampak so zelo impresivni, zaenkrat počakamo do konca, kako bo stvar izpadla. Ampak glede na potek dogodkov moram reči, da sem zelo, bom rekel, presenečen, impresioniran in komi čakam, da bo spot narejen. Za denar, za ljubim vate se lahko, za eno noč, tiho tvoje bom telo. Pomagala mi bojo moje kolegice Šidivas. Kjer bojo seveda nastopale in igrale, bom rekel, ene od glavnih vlog. One bojo v bistvu manekenke, ki so undercover prostitutke, pa niti same ne vejo čisto točno, kdaj so padle v to. Tako da jaz mislim, da bo vizualizacija oziroma videospot samo še podprl to zgodbo in mislim, da je najbolj, da se lepo pustite presenetati, da vidite videospot. Jaz sem prepričan, da bo več kot dober in sem prepričan, da bo to, bom rekel, sigurno vsaj za moje pojme preseženo. In si stejem, kapljice sledi. Jaz sem Ula iz Šidivas in danes za Omarja snemamo videospot in smo manekenke. Sveta se razgaljam do srca. Za denar, za ljubim vate se lahko, za eno noč, tiho tvoje bom telo. Oblečena samo v parfum, slečena. Evo, odkole, lep pozdrav. Smo v Mariboru na drugem snemalnem dnevu v hotelu City in moram reči, da sem še kar naprej, bom rekel, impresioniran nad snemanjem in v bistvu nad profesionalizmom tako zelo mlade ekipe. To ste sami 20-letni mulci in to mi je zelo všeč. In si štejem kapljice sledi, ki pustiš jih zjutraj mi. Za minute tvojega sveta se razgaljam do srca. Za denar, za ljubim vate se lahko, za eno noč. Oblečena samo v parfum, slečena le za me nocoj. Za denar, kupim sanje si s teboj. Servus! Wir freuen uns sehr, hier gerne hier zu sein, in Tui. Wir machen eine Aufnahme, keine Ahnung. Omar Naber. Omar Naber, ja, und ich bin sehr glücklich, dass ihr uns eingeladen habt. Und bedanke mich ganz herzlich für die Einladung und hoffe, es wird eine geile Sache.